No, pa začnimo z vadbo tega tedna. Pred vadbo se dobro ogrejmo. Danes malo drugače. Tečemo na mesto in krati krožimo z rokami. Vajo izvajamo približno 120 sekund, se pravi 2 minuti. Ne hitet, ker glavni del šele prihaja. Roke so stegnjene, s nogami lahko tečemo. Naša prva vaja je drsalec. Skačemo iz noge na nogo, vajo izvajaš kar se da hitro. Vključiš tudi roke za ravnotežje. Lahko se dotakneš tudi tal. Vajo izvajaš 30 sekund. Druga vaja je spadni korak. Vajo izvajaš izmenično, za desno in za levo nogo. Trup je poravnan, dolgi spadni korak, menjaš nogo. Pazi, da koleno, sprednje noge, ne gre preko prstov. Telo je napeto, čvrsto, center brušne mišice. Izmenični poskoki je vaja, ki je visoko intenzivna, ki je deluje celotno telo. Roke sledijo nogam. Vajo izvajamo kar se da hitro, saj traja le 30 sekund. Noge so skoraj iztegnjene. Stopala polagamo na prste. Roke so pokrčene. Drseče dlani je vaja, kjer delujejo predvsem trebušne mišice. Ležemo se na hrbet. Glava je podaljško hrbta. Noge so pokrčene. Ledveni del je pritisnjen na podlago. Dvignemo zgornji del trupa na lopatice. Z izdihom gremo gor, vdih se spustimo dol. Roke drsijo po stegnih do kolen. Izdih, vdih. Ko se dvigneš, zadržiš sekundo in se spustiš dol. Naša peta vaja je smučanje. Postavimo se v polčepeč položaj, kjer imamo roke stegnjene naprej, stopala malo navzven in ravno tako koleno navzven. Delamo rahle, hitre, kratke gibe. In močno napenjamo zadnjične mišice. Hrbet je poravnan, teža je na petah. Naslednja vaja se imenuje osliček. Smo v položaju na kolenih, hrbet ni osločen, ampak je ravno. Glava je v podaljšku hrbtenice. Stegneš eno nogo in jo dviguješ visoko, kar se da visoko, gor in dol. Gor in malo spustiš do vodoravnega položaja. Izdih je gor, vdih je dol. Vajo izvajaš nekje 30 sekund. Po 30 sekundah zamenjaš nogi. Naša naslednja vaja je ležeče kolo. Ležemo se na podlago, ledveni del pritisnemo v tla, glava je podaljška trupa, roke pritisnemo ob podlago. Začetni položaj, noge so na 90 stopinj. Stisnemo trebušne mišice in vozimo kolo. Noge stegujemo, kar se da daleč. Prsti na stopali so iztegnjeni. Kot da bi vozili kolo. Vaje izvajajte po svojih zmožnostih. Zapomnite si pa tole. Slabih treningov ni. Edini slabi trening je trening, ki ni opravljen.